Berlec, Demokracija. Predsednik Zveze borcev Janez Stanovnik meni, da bi vas moral na mestu predsednika vlade zamenjati Milan Kučan, ki po njegovem prepričanju uživa zaupanje ljudi. Kako to komentirate? Pa zanima me tudi, kako gledate na to, da se ne samo v javnosti in opoziciji, ampak tudi iznotraj vladajoče levice, da so čedalje kasnejša razmišljanja, da bi vas bilo potrebno zamenjati in da se pač omenjajo različna potencijalna imena. Hvala. Če me doslej kakšen od njih ni dobro spoznal, potem me morda lahko spozna tudi preko odgovora na vaše vprašanje. Jaz sem v politiki več kot 20 let. Praviloma sem se znašel v politiki na tisti strani, ki je bila tisti zgodovinski hip manj popularna ali v krizi. In ne da bi si pripenjal medalje, ki mi ne prisodijo, vendar tudi ne želim biti, bom rekel, ne želim podcenjevati svojih dosežkov. Dostikrat sem prijel v roke težke projekte in jih uspešno rešil. Zato tudi menim, da lahko dobro opravim to delo, ki ga opravljam. In bom potem rekel nekaj na vsebino dela. Vendar bi zdaj rad odgovoril na vaše vprašanje. Vidite, vsa ta razmišljanja so legitimna razmišljanja in jaz jih prepuščam ljudem, s katerimi, ki se z njimi ukvarjajo. Moja naloga je vodenje vlade. Gremo v odločilno, prelomno in upam prebojno leto. Pred nami so verjetno ena najtežjih odločitev v tem mandatu. Ena je za nami, je uspešna, mislim tukaj na ureditev odnosov z Republiko Hrvaško, kar nam je omogočilo, da smo se osredotočili na gospodarske in socialne teme. Zdaj smo osredotočeni na te teme in prihajamo za reformami v parlament, kjer, to bi rad, da opazite, slovenska politika, slovenska politična večina uspe dokončati svojo zgodbo. Od tukaj naprej ni več v njeni moči, ampak je v pristojnosti in moči za ustavo določenih deležnikov, da sprožijo referendum. Tukaj bi rad povedal naslednje. Rezultati referendumov v preteklosti, v 18 letih, so dober kazalec, da usoda referenduma, se pravi ali uspe ali ne, ni odvisna od popularnosti vlade. Mi smo imeli že bolj popularne vlade, pa so referendumi gladko propadli. Zakaj? Ker je to pravzaprav v naravi naše referendumske zakonodaje, ki je slaba. Ni kvoruma in načeloma gredo na referendum, če ne presojajo, kakšenkrat pa presodijo ljudje, da so pomembni referendumi, gredo, je velika udeležba in ponavadi tudi tesen rezultat, razen če ne gre za plebiscit, kar je sui generis referendum. Vidite, da gredo tisti, ki nasprotujejo odločitvi vlade. In to je normalno. Zakaj vam to govorim? Ne verjamem. To je zdaj moje mnenje. In to se ne nanaša na gospoda, ki ste ga omenjali. Se nanaša na katerokoli personalno alternativo predsedniku vlade, ki zdaj opravlja svojo dolžnost. Kdorkoli bi opravljal zdaj v mojem času nalogo, bi imel na voljo dve izbiri. Ena, da z nepopularnimi ukrepi za reformami in spremembami poskuša izvleči državo ne samo kratkoročno, ampak dolgoročno iz krize in jo postaviti na varno stran radarja fiskalne stabilnosti, zaposlenosti in pravne urejenosti v Evropski uniji. To seveda pomeni, da lahko zaradi referendumske ureditve prihaja do referendumov, ki eden za drugim rušijo Sizifovo delo, ki ga opravlja vlada. Skalo vse težjo, vedno bolj, ko gre na ukreber problem, je to težje, pripelje do vrha in referendum jo spusti nazaj dol. Glejte, mene ni strah za vlado.
Mene je lahko kvečemu strah za ljudi. Vlada pride in gre. Ljudje pa ostanemo. In ko bo nova vlada prišla, ne bo imela, če bo hotela narediti kaj dobrega za to državo, druge poti kot te, da nadaljuje pot sedanje vlade. To je pot reform. Ker, poglejte, vse bonitetne hiše ocenjujejo, da je Slovenija na varni strani radarja. Tako mora tudi ostati. Eden od razlogov je pokojninska reforma in druge, ki so napovedane. Zato vam pravim, moja naloga je ta hip, ne da se ukvarjam s tem, s čimer se morda lahko kdo drug, kar je povsem legitimno, ampak da opravljam svoje delo. Opravljati ga mislim pogumno, odločno, preudarno in premišljeno. V ljudeh želim zbuditi zaupanje, da to počnemo v skupno dobro. Ne delamo kratkoročnih rešitev, iščemo dolgoročne rešitve. To je bila vedno moja politična filozofija in ostaja. Zaradi tega sem osebno nepopularen in tudi vlada ne uživa velike podpore. Toda to je usoda mnogih vlad v Evropi in drugje. Lahko bi izbral drugo pot. Všečne odločitve kratkoročnega pomena. To ne bi bilo dobro ne za vlado, ne za vas, ne za nikogar. Tako da, jaz bom upravljal svoje delo, popolnoma neobremenjen za razmišljanji, ki jih navajate. Poskušal bom upravljati profesionalno, dobro in potem bodo na koncu ljudje presodili, ali sem bil vreden njihovega zaupanja leta 2008 ali ne. Glejte, ker sem prej omenil, da sem dolgo časa v politiki, boste lahko preverili v vaših arhivih moje izjave, ko sem bil vodja opozicijske stranke ali pa član koalicijske vlade. Vedno sem imel en in isti odgovor na vprašanje, ali padec referendumskega vprašanja pomeni tudi padec predlagatelja. In vedno sem rekel ne. Kajti, če vežete referendum na predlagatelja, bodi si, da je to minister ali ministrica, ali vlada, potem se pravzaprav ljudje ne izrekajo več o predmetu, o katerem so vprašani, recimo v tem primeru o malem delu, ali pa o pokojninski reformi, ampak se odločajo o podpori vlade ali ne. Zato pa imamo drug instrument, to so volitve. Zato bodimo zelo previdni, gospe in gospodje, ohranimo instrument referenduma, če ga že imamo, kot instrument odločanja o posamični stvari. Potem pa vlada ali predlagatelj že sam vidi, ali lahko spričo rezultata referenduma nadaljuje svoje delo ali ne. Ampak to je njegova odločitev. Ne spremenimo referendumov v volitve. Tega mnenja sem bil, ko sem bil v opoziciji in zdaj, ko sem na oblasti. Ne. Moram vam pa še enkrat povedati. Prosim, da to razumete. To leto bo leto, ko je vlada po letu 2009, zlasti pa po letu 2010, ko smo pripravili zdaj osnutke nekaterih reform, te reforme predložila parlamentu. Pokojninska je uspela in, če Ustavno sodišče ne bo odločilo drugače, bo šla na referendum. Malo delo, mi smo ga spravili pod streho, podpisi bodo tako rekoč zbrani, ljudje bodo odločali o tem vprašanju. Verjetno se utegne zgoditi, da bo zaradi nasprotovanja spremembam, kljub temu, da se vlada trudi za socialni dialog, verjetno prišlo do neke navade, da se bo na vsako pomembno spremembo, na vsako pomembno reformo usedel referendum. In obstoji možnost, da bodo referendumi eden za drugim uspeli, kar pomeni, da reforme ne bodo izglasovane. To bi pomenilo, da bo Slovenija zaostala v naporih, da preseže povprečnost razvoja Evropske unije in ljudje bodo to čutili na svojem standardu. Vlada prevzema zaenkrat še vedno polno odgovornost, da te reforme pripravi. Če jih mi ne bi bili sposobni, gospe in gospodje, pripeljati do konca, kolikor se naše pristojnosti tiče, torej do konca procedure v državnem zboru, potem bi bila odgovornost vlade in njena nesposobnost
da te reforme pripravi in jih procesira. Od tu naprej pa je stvar ustavne svobode, da deležniki lahko sprožijo referendum. In enkrat se bo treba tudi o tem pogovoriti. Enkrat bosta mogli opozicija in koalicija doseči dogovor o tem, da prav o vsakem vprašanju ne more biti referenduma in če je že referendum, da mora biti nek kvorum. Ker poglejte, če pride na referendum 12 ali 14% ljudi, spomnite se, recimo, da ne bomo šli zelo daleč, spomnite se recimo referenduma o pokrajinah. Mislim, da je bila udeležba 12 ali 13%. Kaj so rekli ljudje? Zato smo vas izvolili, da odločite. Ko smo šli na referendum o RTV-ju, kaj so rekli ljudje? Smo izvolili zato, da odločite. Mi ne, še enkrat bi rad pogledal ljudem v oči, vlada ne prelaga odgovornosti za odločitve o reformah na vaša bremena, spoštovane državljanke in državljani. Vlada je pripravljena odgovornost nositi. In vi boste ocenili na naslednjih volitvah, ali je to breme nosila dobro ali slabo. In se boste takrat odločili, ali boste taki vladi podaljšali mandat, ali se boste odločili za spremembe. Mi smo pripravljeni to težko delo opraviti, brez referendumov. Imajo pa ustavni deležniki pravico, in to pravico moramo spoštovati tudi v vladi, da referendumi so. In mi se bomo na vsakem trudili, da bomo dokazali, da so naše spremembe, ki jih uvajamo, potrebne. Na vas pa je, da se boste odločili, kako naprej. Opozoriti vas moram, državljanke in državljani, da je Slovenija danes na varni strani v Evropski uniji in v evroconi. Navkljub nekaterim težavam. In da imamo vse možnosti, ne samo, da tukaj ostanemo, ampak da gremo naprej. Kazalci, večinoma, so ugodni. Razen sektorja gradbeništva je industrija v porastu. Povpraševanje je v porastu, velikem porastu. Mene velika in majhna podjetja opozarjajo, da zmanjkuje delovne sile. Kvalificirane delovne sile. Pazite. Torej, imamo vse možnosti, da se izkopljamo. Vse. Samo treba bojiti skozi nekaj primežev, skozi katere so šle tudi druge države. Nemčija, Francija, Švedska. Kar poglejte, države, ki so šle skozi pomembne, težke reforme. Eden od paketov kanclerke Merklove je šla skozi Bundestag za en glas. Za en glas! Tako težka je bila ta odločitev za Bundestag. Varčevalni ukrepi. Ampak se je posrečila in Nemčija je dobila nov zagon. Seveda ne takoj, zamikom. In to se dogaja tudi pri nas. Zamikom. Rast v Nemčiji, rast v Franciji in v drugih izvoznicah pomeni tudi seveda večanje števila naročil, odpiranje novih delovnih mest in verjetno trdnejšo in morda celo višjo gospodarsko rast od napovedane. Tisto, na kar moramo mi paziti, ampak se danes s tem ne bomo ukvarjali, je inflacija. Ampak o tem morda drugič. Na to moramo zelo paziti, da cene življenjskih potrebščin ne bi poskočile, ker bi to vplivalo na standard ljudi. Tako da, vidite, to je cel odgovor na vaše vprašanje. Jaz moram skrbeti za delo, ki ga opravljam. Te diskusije me pa popolnoma nič ne skrbijo, ne obremenjuje.